Dragi gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Objektiv. Vlada pričakovano se otepa prodaje NLB-ja. RTV Slovenija nadaljuje s cenzuro, ki se je prenesla še na seje programskega sveta. Pred nami je reforma zdravstva, ki je v bistvu zgolj nov davek, zakon o tujcih pa vedno bo razdvaja koalicijo. Ob tem, da lovke udbe v slovenskem prostoru očitno še zdaleč niso porezane. Danes je z nami politični analitik, gospod Sebastijan Jeretič. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Najprej se bova posvetila eni izmed glavnih deležnikov večkratne slovenske bančne luknje. NLB-jo ali tako imenovanem državnem bankomatu za izbrance, ki bi ga očitno že zdavnaj morali prodati, pa zato ni bilo politične volje. Poglejmo prispevek. Ministrica za finance Mateja Vraničar Erman se je na temo prodaje NLB sestala z Evropsko komisarko za konkurenco Margaret Vestager. Država bi morala banko v skladu z zavezami Evropski komisiji prodati do konca tega leta, a so postopki preloženi do spomladanske objave lanskih rezultatov NLB. Postopke za prodajo največje banke v državi po mehanizmu prve javne ponudbe delnic vodi Slovenski državni holding. V javnosti so zaokrožile neuradne informacije, da želi Slovenija Evropski komisiji predlagati podaljšanje roka in sicer za 3 leta oziroma celo za 5 let do konca leta 2022. Kaže, da se uresničuje, kar smo na Nova 24 TV že poročali, da bo Milan Kučan prodajo NLB, ki je bankomat slovenske levice, dovolil šele leta 2022, ko bo prišlo do zamenjave generacij na politični levici. V Evropski komisiji pa so po sestanku dejali le, da spremljajo spoštovanje zavez iz decembra 2013, ko so slovenski organi predložili načrt prestrukturiranja za obdobje do konca decembra 2017, ter da ostajajo v stiku s slovenskimi oblastmi. Gospod Jeretič, jasna je obljuba je bila dana Evropski komisiji. Veliko krat smo o tem že v preteklosti govorili oziroma se je govorilo o slovenskem družbeno-političnem prostoru. Zakaj takšna dilema, zakaj toliko otepanja od prodaje NLB-ja? No, na eni strani je NLB zagotovo eden ključnih biserjev, dajmo reči, v ogrlici državnih podjetij, ki so orodje slovenskega političnega podzemlja. Po drugi strani je mogoče tukaj le neka kalkulacija v vprašanju upravičenosti prodaje danes in možno je, da obstajajo argumenti za preložitev. Ampak le se mi zdi dosti bolj pomembno vprašanje, ali je po vseh napakah, po vseh težavah, ki smo jih videli pri delovanju NLB, ob vseh bančnih luknjah, ki so se tukaj skopale v teh letih, ki bodo recimo premostitvene do tiste končne prodaje, upravljanje kaj drugačno. Tukaj se zelo malo govori v političnih krogih o konkretnih primerih, zelo malo se ve o temu, kaj se dejansko dogaja v NLB-ju, ali so ostale popolnoma iste prakse, ali se je tukaj kaj spremenilo. Mislim pa, da je nedvomno, da Slovenija prej ali slej to obvezo do Evropske unije bo enostavno morala spoštovati in je zdaj torej temeljna dilema, ali se zadržuje zaradi tega, ker se nadaljujejo stare prakse, ali je dejansko tukaj neka kalkulacija, da bi v nekaj letih ureditve delovanja NLB-ja država imela boljši izkupiček. Tako da je tu bolj vprašanje dejansko za tiste notranje poznavalce dogajanja, ali je prišlo do te spremembe praks ali ni. V preteklosti več milijard, danes verjetno prav v tem trenutku tudi na milijone, na stotine milijonov in odlašanje še za recimo pol leta lahko stanje samo še poslabša in verjetno se ravno tega bojijo, trenutno pa nad tem bdi SDH. Je to dobro, je to slabo? Torej, številne države imajo seveda svoje sistemske državne banke in načeloma ne bi bilo nič narobe s tem, da ima Slovenija svojo neko državno banko. Problem je v tem, da seveda Slovenija za razliko od skandinavskih ali kakih drugih držav
zelo slabo upravlja s tem svojimi državnimi podjetji in da so dejansko bolj orodje v rokah političnega podzemlja kot nek strateški element slovenskega gospodarstva in slovenske ekonomije. Zato pravim, da je dejansko bistveno ugotoviti, ali poteka delovanje po starem, ali so se prakse nekako spremenile, ker ravno od tega bo odvisno, ali bomo čez leto, dve kot državljani izgubili zaradi tega zavlačevanja, ali pa je mogoče to odlašanje res neko čakanje na neko konjunkturo, na neko bolj ugoden moment za prodajo. Naučili smo se lahko recimo, da je možno vzeti neko podjetje, ga popraviti in potem prodati po tako visoki ceni. Nažalost se to učimo samo od tujcev, ki prihajajo v Slovenijo. Lepo bi bilo, če bi imeli vsaj en primer državnega podjetja, ki bi bil sposoben nekih takih korporativnih sprememb na bolje. Torej, videli bomo tudi, kakšni bodo pritiski potem z Evropske unije, z Evropske komisije in zagotovo, kako se bo zgodba odvila. Nadaljujemo pa s slovenskim teranom, za katerega še vedno ni povsem jasno, ali bo res samo slovenski. Poglejmo prispevek. Čeprav Slovenija nasprotuje, je Evropska komisija sprožila postopek za sprejetje zakonodaje v obliki delegiranega akta, s katerim želi Hrvaški dodeliti omejeno izjemo pri uporabi imena teran. Komisija ustraja, da bo teran še vedno zaščiten izključno kot slovensko vino. Hrvaška pa bo lahko ime sorte grozdja teran uporabljala pri označevanju vina z zaščiteno označbo porekla z imenom Hrvatska Istra. Pri označevanju bo treba upoštevati stroge pogoje. Napis teran bo moral biti manjši kot napis Hrvatska Istra. In oba naziva bosta morala biti na istem vidnem polju, to je na sprednji ali hrbtni strani steklenice. Slovenija kljub tem zagotovilom trdi, da bruseljska rešitev potencialno neposredno ogroža slovenske proizvajalce. Kmetijski minister Dejan Židan Evropski komisiji med drugim očita, da se je s Hrvaško dogovarjala za našim hrbtom in torej ni ravnala v dobri veri, ter da bi lahko z načrtovano izjemo ustvarila nevaren precedens in prekoračila svoje pristojnosti. Ob tem pa je očitno Židan pozabil, da je prav on komisiji rekel, da se bodo glede terana s Hrvaško dogovorili sami. Enologi poudarjajo, da imajo Slovenci v zgodbi o teranu zgodovinske, enološke in pedološke argumente, tradicijo in kulturno dediščino. Sedaj pa Hrvati trdijo, da imajo iste enološke pogoje kot mi, kar pa ni res. Pridelovalci terana na Krasu so ogorčeni nad ravnanjem Bruslja, niso pa presenečeni. Slovenija in Evropska komisija ustrajata vsaka pri svojem in sta prepričani, da je zakon na njuni strani. To pomeni, da se slovenski tožbi proti komisiji na sodišču v Luksemburgu ne bo mogoče izogniti. Hrvaška je trenutno zadovoljna in zato tudi bolj redko besedna. Piranski zaliv, Kranjska klobasa, teran, varčevalci NLB, nuklearna elektrarna Krško. Kaj bodo še zapravili socialni demokrati oziroma njihovi ministri v vladi Mira Cerarja? Gospod Jeretič, Hrvaška ne bi se sama dogovorila z Evropsko unijo oziroma Evropska unija s Hrvaško. Po drugi strani, gospod Židan je dejal, da bo Slovenija to sama uredila. So sedaj stvari odšle izpod nadzora, je nekdo mislil eno, naredil drugo? Torej, zgodba terana je izjemno pomembna politična zgodba. Realno gledamo, ne gre za veliko finančni vpliv na Slovenijo, glede na količine, ki jih proizvedemo, glede na zanesljivo kakovost in ceno, ki jo dosegajo, je pa seveda izjemnega simbolnega pomena. Najprej simbolnega pomena za Kraševce in zato je popolnoma razumljivo njihovo ogorčenje. Še bolj pomembno pa je to za pozicijo Slovenije v Bruslju. Tlele gre, po mojem, tudi s hrvaške strani bolj kot za skrb za nekaj istrskih vinogradnikov, predvsem za testiranje terena v Bruslju, za dosti bolj pomembne odločitve, ki nas tukaj še čakajo. Mogoče ni na ključje celo, dajmo reči, vprašanje, kdaj so sprožili to zadevo, ne samo, da je bilo kmalu po volitvah, ko je zmagala HDZ, ampak je bilo kmalu potem, ko je iz Bruslja se umaknil najmočnejši diplomatski igralec, dajmo reči, slovenske ekipe, gospod Rado Genorio, ki je ravno julija se vrnil nekako v Ljubljano in zna biti, da so Hrvati izkoristili tisti moment, preden se je Slovenija
nekako na novo organizirala v Bruslju in nedvomno gre zaradi tega za vprašanje, pri katerem je odgovorna cela vlada. Jaz mislim, da je tukaj mogoče celo malo preveč krivde v tem momentu zvaljeno na hrbet samo kmetijskega ministra Židana, ki je sprožil dovolj močen rompompom v Bruslju. Jaz mislim, da je tukaj, da bo posledice te bitke nosila celotna Slovenija in da je zato to zgodba, ki je odgovornost predsednika vlade Mira Cerarja, ki ne sme zanemariti tega vprašanja. Še enkrat, ne gre samo za vprašanje terana, gre za vprašanje slovenske pozicije v Bruslju in za dolgoročno pozicioniranje odnosov med Hrvaško in Slovenijo, pa verjetno zna uskočiti še kaka druga država nekako v nadaljevanju. Zato mislim, da je zelo pomembno, da se tukaj celotna slovenska politika postavi skupaj. Zato sem zelo vesel, da se bodo recimo vsi evropski poslanci Slovenije tukaj zbrali, kot razumem, na pobudo poslanca Slovenske ljudske stranke gospoda Bogoviča in ne glede na to, da je seveda jasno, da bo opozicija v domačih krogih uporabila to zgodbo zaradi tega, da prikaže nesposobnost vlade. Mislim, da je zelo pomembno, da v Bruslju vsi skupaj nastopijo v obrambi pozicioniranosti Slovenije v okviru Evropske unije. Kot ste sami dejali, zagotovo gre za neko predigro ali pa predispozicijo pred tisto veliko odločitvijo, ki ne bi padla v leto 2017, to je arbitraža verjetno. Ne? Nedvomno. Torej, gre za testiranje moči in jaz sem prepričan, da so Hrvati zelo pametno. Hrvati imajo zelo močno diplomacijo, zelo premeteno, ki uporablja seveda tudi, da jim reč, kakšne temne načine diplomatskega delovanja, kar smo v preteklosti že ugotovili, ko so vozili okrog kake komisarje po njihovih otokih in je bilo govora tudi o korupciji. Slovenija se tukaj mogoče drži včasih bolj papeško od papeža in ne znamo recimo niti najet kake lobistične organizacije v Bruslju. Nedvomno gre tukaj za testiranje trenutnih razmeri v Bruslju in za vprašanje, kako bo Hrvaška v nadaljevanju delovala. Ne smemo pozabiti, da ima hrvaški premier Plenković tudi izjemne bruseljske izkušnje in da ni novinec na tem evropskem političnem parketu. Ampak strokovnjaki govorijo, ne, da ima Slovenija zgodovinske, etnološke, pedološke značilnosti, ki govorijo v prid temu, da je teran slovenski. Tako da verjetno... Nedvomno in sej, če tega ne bi bilo, bi verjetno težko tudi zaščitili teran, ampak vse veste, kako je v politiki. Eno so argumenti, drugo je vprašanje moči. Torej, ali moč argumentov ali argument moči, enkrat prevlada eno, drugič drugo. Vprašanje je tudi, kakšne so perspektive morebitne sodbe, ki jo je napovedal gospod Židan. Tukaj bo treba vprašati tudi kakšne strokovnjake, ne samo teoretične, ampak čisto strokovnjake, ki vejo, kako to v praksi poteka. Tudi v praksi predelovalci v Sloveniji so ogorčeni oziroma razočarani nad to polemiko, kot tako. Zagotovo, tle gre tudi za res nevaren precedens. Torej, tle se mora tudi Evropska komisija seveda zaveda, da tlele odpira Pandorino skrinjico, ki lahko preseže samo vprašanje merjenja moči med Hrvaško in Slovenijo ta trenutek v Bruslju. Zato mislim, da je dobro, da je dejansko dobra poteza tudi ministra Židana, da je tukaj brez diplomatskih rokavic direktno napadel komisarja in da Slovenija tukaj dokaj močno nastopi v Bruslju. Kot sem rekel, v domačih razmerah lahko polemiziramo o tem, kdo je kriv, kdo je kaj narobe ravnal. Mislim pa, da je zelo pomembno, da se v Bruslju celotna slovenska politika angažira za obrambo slovenske pozicije in slovenskega ugleda na koncu v Evropski uniji. In da skupaj naredimo ta korak v prav smer za Slovenijo. Tako, ker je to pomembno za vse prihodnje zadeve in prihodnje vprašanje, ki bodo pa finančno verjetno pomembnejša od tega. In hkrati seveda gre tukaj za izjemno simbolno točko slovenskega krasa in je njihovo ogorčenje tukaj povsem upravičeno. Videli bomo, kako se bo zgodba odvila, zdaj pa nadaljujemo s temo, ki državljanke in državljane teži že dolgo časa. Zdravstvo in njegova celovita reforma. Ministrica je javnosti vendarle nekaj ponudila, a s tem smo težko zadovoljni. Poglejmo prispevek. Ministrica za zdravje Milojka Kolar Celarc je predstavila svojo težko pričakovano reformo zdravstvenega sistema, s katero naj bi omejili bolniško, ukinili dodatno zavarovanje in povečali solidarnost znotraj sistema.
A besede in obljube so eno, realnost pa nekaj povsem drugega. Vladajoči so očitno le iznašli sistem, kako vzeti tistim, ki imajo, in denar malce prerasporediti znotraj zdravstvenega sistema. Najbolj zanimiv predlog je prav ukinitev dopolnilnega zavarovanja, obvezno zavarovanje pa se bo odslej obračunavalo po solidarnostnem načelu. Kaj to pomeni? To pomeni, da boste tisti, ki svojim delom in trudom zaslužite več od povprečja, spet krili stroške vseh ostalih, pa čeprav nikoli v življenju ne boste uporabniki zdravstvenih storitev. 10% ljudi vplačuje skoraj 60% dajatev. Drugi razred pokriva samega sebe. V tretjem razredu pa 60% ljudi prispeva le slabih 15% v proračun. Pri tem se lahko iskreno vprašamo, je to res solidarnost. Sedaj pa bo ministrica Milojka Kolar-Celarc srednji razred še dodatno obremenila. V Sloveniji je bilo v letu 2016 okoli 794 tisoč delovno aktivnih državljanov davkoplačevalcev. Če to zmnožimo z mesečno položnico za dodatno zavarovanje, ki znaša okoli 25 evrov, dobimo slabih 20 milijonov evrov mesečno oziroma 238 milijonov evrov na leto. Takšne številke so seveda realne, pod pogojem, da vsi delovno aktivni državljani plačujejo dodatno zavarovanje. Sedaj pa bo znesek dodatnega zavarovanja prisilno unesen v obvezno zavarovanje. Obvezno zavarovanih oseb pa je bistveno več. Ministrica sedaj denar, ki ga razporeja zavarovalnica in ga resnično solidarno, saj vsi plačamo enako, vplačujemo državljani samo premika z enega kupa na drugega. Pohvalila se je, da bo ta ukrep do leta 2022 v zdravstveno blagajno prinesel dodatnih 300 milijonov evrov. A če bodo ukinili dodatno zavarovanje in ga prisilno prilepili obveznemu zavarovanju v istem znesku, bi morali do leta 2022 imeti dodatno milijardo evrov, ne pa 300 milijonov. Zakaj takšna razlika? Je mogoče, da je ministrica v svoje račune že unesla nenasitne želje svojih političnih botrov? Ministrica Milojka Kolar-Celarc, ki do sedaj ni spoštovala niti ene zaveze, očitno tudi tokrat zavaja javnost. Dolge čakalne vrste, vprašljiva kvaliteta in drage storitve, politično kadrovanje, korupcija, ključna vprašanja na področju zdravstva kljub tako imenovani reformi, torej še vedno ostajajo odprta. Dolge čakalne vrste, korupcija, politično kadrovanje, drage storitve, vprašljiva kvaliteta, to in še marsikaj pesti slovenski zdravstveni sistem, to, kar smo zdaj videli oziroma dobili od ministrice, težko pričakovano, težko poimenujemo prava reforma, celovita reforma. In kaj se bo zdaj odvilo na tem področju? Bo slovenska javnost s tem zadovoljna ali bomo iskali nove rešitve? To zagotovo ni zdravstvena reforma, ampak je davčna reforma, ker zdravstvena reforma bi reševala glavne probleme slovenskega zdravstva in to zagotovo ni vprašanje financiranja. Celo analiza Svetovne zdravstvene organizacije je pokazala, da je ravno dopolnilno zdravstveno zavarovanje ob vseh anomalijah, ki jih ima, bilo ključni steber stabilnosti našega sistema v času krize, ker deluje proticiklično. Glavni problemi zdravstva, če se omejimo samo na dva, prvi problem je monopol pri javnem naročanju, zaradi česar imamo korupcijo. Ta reforma, ta monopol še krepi. Ne samo to. Ne samo, da še pol milijarde daje enemu naročniku, torej državni ZZZS, ampak celo napoveduje ukrepe, ki bodo povečali politični vpliv na ZZZS. Drugi glavni problem slovenskega zdravstva je katastrofalna organizacija procesov dela v javnem sektorju, zaradi česar imamo nedopustno dolge čakalne vrste. In tega se ta reforma, ki jo je predložila ministrica, sploh ne dotika. Torej, po vseh teh letih še vedno nimamo temeljne reforme, ki bi se dotaknila organizacije procesov in dovolj velike konkurenčnosti, ki bi zagotovila kakovost in nižje cene, ampak smo namesto tega dobili neko novo obremenitev srednjega razreda, ki je v Sloveniji že tako ali tako najbolj na udaru in ni čudno, da za razliko od nekaterih držav, kjer v tujino beži recimo delovna sila z nizko izobrazbo iz Slovenije, bežijo ravno tisti, ki imajo neke večje ambicije, ki si želijo nekaj več in ki jih slovenski davčni sistem
nekako najbolj udari. Je pa seveda ministrica PR-ovsko izjemno izpeljala to zgodbo. Tukaj se že opazi, da je vlada na področju strateškega komuniciranja z sodelovanjem profesionalcev popravila, dajmo reči, iz tega obrtniškega vidika komuniciranje. Prikazala je to kot veliko revolucijo po 24 letih čakanja na zdravstveno reformo. Kot sem pa rekel, ne dotika se ključnih problemov v zdravstvu oziroma še več, celo poglablja enega ključnih problemov in to je monopol ZZZS-ja, torej monopol v javnem naročanju, zaradi česar imamo v Sloveniji toliko korupcije v zdravstvu. Prej kot reforma bi lahko torej rekli nov davek, problem tega pa je tudi, da večina ukrepov se bo nekako srednjeročno šele pokazala, se pravi leta 2019, leta 2022 in v teh dveh letih oziroma štirih letih se bo stanje še dodatno poslabšalo, in ljudje ne bodo tega v bistvu nič imeli, oziroma takrat bomo potem potrebovali še dodaten denar. Kot ste sami spostavili, najbolj obremenjen je prav srednji razred, ki že sedaj nekako najbolj oziroma edini, ki plačuje za sebe. Ostali vsi nekako je povezano. Ne, zagotovo. Zagotovo tle je tudi še dodatno vprašanje. Zdaj so strokovnjaki šele dobili določene, dajmo reči, člene, določene tekste tega zakona, da sploh preračunajo. Ali to, kar je ministrica ob predstavitvi te reforme govorila, sploh drži. Torej, če je trditev 80% ljudi bo plačevalo manj ali enako in zgolj 20% bo plačalo več, napove pa toliko večji izplen v državno blagajno, je tukaj zelo vprašljivo, ali te zadeve sploh držijo. Že če sedaj pogledamo, dejansko 60% če pogledamo samo recimo davek na dohodnino, torej 60% najšibkejših že sedaj plačuje zelo majhen delež in zelo peščica je v tistem razredu, ki bi padlo recimo po tej reformi v 55 ali 75 evrov na mesec, je vsega skupaj manj kot, dajmo reči, 8% slovenskih prebivalcev, ki plačujejo dohodnino. Tako da je tukaj dodaten problem, predvsem način oblikovanja te reforme. Tako pomembno reformo je možno doreči samo v nekaj široki razpravi z vsemi deležniki. Ta reforma je bila pripravljena v popolni tajnosti, v večji tajnosti, kot je bil recimo pripravljen zakon o tujcih, ki se ukvarja z varnostnimi vprašanji in zato je tukaj tudi odziv koalicijskih partnerjev nekako zadržan, ker še vedno tudi njihovi strokovni organi niso imeli priložnosti temeljito pregledati, kaj je ministrstvo sploh pripravilo, tako da še vedno čakajo dejansko, da se, kot je bilo napovedano, februarja ta zakon sploh predstavi širši javnosti in bo preverjeno, ali sploh te napovedi, ki so bile izrečene tukaj, držijo. Zagotovo je populistično, všečno govoriti o tem, da se bo ukinilo dopolnilno zavarovanje, da bodo tisti, ki imajo manj, plačevali manj, ampak to pretiravanje s progresivnostjo obdavčenosti v Sloveniji dejansko zmanjšuje ambicioznost tiste propulzivnega dela skupnosti, dodatno onemogoča razvoj srednjega razreda, ki je bil v Sloveniji nekako uničen in ki je tudi, dajmo reči, pomembna žrtev gospodarske krize, o kateri se manj govori. Pravilno je, da opozarjamo na problematiko revščine, pravilno je, da imamo solidarno državo, ampak ne smemo pozabiti, da nekdo pa to državo mora naprej peljati in peljajo lahko le sposobni, propulzivni, ambiciozni ljudje, ki pa zaradi številnih ukrepov, ne seveda zdaj zaradi par deset evrov na mesec, ampak evro na evro se tukaj nabira na vsakem koraku in najbolj ambiciozni, najbolj propulzivni ljudje nekako zapuščajo Slovenijo. Eden izmed večjih problemov zagotovo tudi to, da se ne vključuje vseh deležnikov. Denimo leta 2006 je dejal gospod Bručan, takratni minister, da so imeli preko 20 usklajevalnih sestankov, pa potem zgodba vseeno ni bila izpeljana oziroma sprejeta zaradi tega, ker so si potem ti deležniki premislili. Ne? Recimo tukaj se pojavlja tudi nekako dilema na eni strani med solidarnostjo, na drugi strani pa pravičnostjo. Oziroma ta sistem, kot je že zdaj ni solidaren, s to reformo bi težko rekli, da bo postal bolj solidaren. Ne, zagotovo. Tudi beseda solidarnost se lahko uporablja na take ali drugačne načine. Dajmo recimo vprašati se, zakaj so vsi plačevali enako dopolnilno zdravstveno zavarovanje. To ni bil davek, ne? To je bilo zavarovanje.
In pri zavarovalništvu, kot so me strokovnjaki poučili, je ravno vzajemnost solidarnost. Dejansko si plačeval enako, ne glede na to, ali si bil mlad ali star, zdrav ali bolan. Če bi uporabili tržno zavarovalno logiko, bi seveda starejši bolni plačevali toliko več za to zavarovanje. Tako da je tisti sistem, ki je imel vrsto anomalij, po drugi strani zagotavljal, da so mladi zdravi plačevali za bolne stare. Tako da je bil zagotovo solidaren z vidika zavarovalništva. Ampak kot sem rekel, beseda solidarnost se v Sloveniji uporablja kot neka splošna oznaka, ki seveda zbudi simpatije, zbudi pozitivna čustva v javnosti. Zaradi tega je populistično bilo najlažje prikazati fenomenalno reformo, ker se je ukinilo dopolnilno zavarovanje. Hkrati je pa tam vrsta nekih najprej proceduralnih dilem. Kako bo recimo to izgledalo? Torej, enkrat na leto bo davčna te uvrstila v nek razred na podlagi dohodnine iz preteklega leta. Kaj se zgodi, če recimo potem nekdo izgubi službo? Ne? Pri socialni pomoči je seveda je neka procedura, ki omogoča spremembo, torej ugotovitev nekih spremenjenih okoliščin. Ta reforma recimo tega ni predvidla. Mogoče jo bodo vključili nekako v nadaljevanju. Skratka, vrsta nekih dilem se je odprlo, vrsta prvic se dejansko tudi krči, torej od bolniških odsotnosti do drugih nalog. Ugotavljamo, da celo z najtesnejšim deležnikom, recimo ZZZS, se očitno ministrstvo sploh ni pogovarjalo, ker je ministrstvo recimo naložilo zavodu novo nalogo, to je postavitev standardov in normativov in je ZZZS jasno povedal, da zakaj takega sploh ni usposobljen. Tako da jaz verjamem, da bo v momentu, ko bo sploh znano širši javnosti, predvsem stroki, kakšni so natančni zakonski predlogi, se je odkrilo še vrsto kakšnih pomankljivosti, ki temeljijo ravno na temu, da se je zakon pripravil v zelo zaprtem krogu kabineta na ministrstvu in da niti najbližji deležniki iz državnega sektorja, kaj šele iz zasebnega, niso bili vključeni v pripravo teh rešitev. Nekdanjega poslanca Slovenske demokratske stranke Zvoneta Črnača so sodni postopki stali že okoli 20.000 evrov. A tudi v primeru uspeha sodni stroški niso in nikoli ne bodo povrnjeni v celoti. Tožita ga nekdanja zaposlena na Sovi Iztok Podbrekar in Bojan Bratuša ter tajkun Herman Rigelnik. Poglejmo prispevek. Nekdanjega poslanca SDS Zvoneta Črnača tožijo nekdanja zaposlena na Sovi Iztok Podbregar in Bojan Bratuša ter tajkun Herman Rigelnik. Gre za afero Sova iz časa, ko jo je vodil Iztok Podbregar. V času mandata Pahorjeve vlade je Črnač kot opozicijski poslanec predsedoval Komisiji Državnega zbora za nadzor obveščevalnih služb. Leta 2010 je omenjena komisija v letnem poročilu obravnavala tudi nepravilnosti, ki so se dogajale na Sovi, ko je bil direktor Iztok Podbregar. Črnač je nepravilnosti, ki jih je ugotovila tako imenovana Šturmova komisija, takrat izpostavil in pri tem poudaril, da je Sova pod Podbregarjevim vodstvom delovala kot nekdanja tajna politična policija. Podbregar pa je na to napovedal odškodninsko tožbo proti Črnaču, čež da je slednji posegel v njegovo dobro ime. Podbregarju se je tukaj zalomilo, saj je bila tožba kasneje zavrnjena. Iz sodbe jasno izhaja, da Črnač v ničemer ni ravnal protipravno. Podbregar se je na sodbo pritožil, višje sodišče v Kopru pa je odločitev nižjega sodišča decembra 2015 potrdilo. Slabo leto za Iztokom Podbregarjem, januarja 2012, je tožbo proti nekdanjemu poslancu Zvonetu Črnaču uložil še Bojan Bratuša, ki je bil na Sovi, kot je ugotovila Šturmova komisija, zaposlen s ponarejenim spričevalom. Okrožno sodišče v Kopru je tudi Bratuši v celoti zavrnilo tožbeno zahtevo, a se je pritožil, višje sodišče pa je tožbo vrnilo v odločanje sodnici Tatjani Pavlovec, ki pa je razsodila v prid Bratuši, čeprav je predtem razsodila drugače. Črnač naj bi torej po tej sodbi plačal 5000 evrov odškodnine. Črnač se je znašel v kazenskem postopku tudi zato, ker je na seji državnega zbora pred dobrimi 3 leti ob interpelaciji takratnega ministra za finance Uroša Čuferja izrekel besede o tajkunskih prevzemih Hermana Rigelnika. Takrat je Črnač dejal, da bi morali za svoje banke najprej poskrbeti njihovi lastniki, ne pa da so si napolnili žepe, zapitek pa plačujejo državljani. Pri tem je Črnač mislil na Faktor banko. Okrajno sodišče v Ljubljani je Rigelnikov zahtevek v celoti zavrnilo, a se je ta pritožil.
gospod Jeretič, očitno, če se v Sloveniji človek zameri napačnim ljudem, ima lahko težave in namesto, da bi v slovenskem pravosodju iskal pravico, resnico, je to tudi orodje za obračunavanje. Nedvomno je slovensko pravosodje tudi politično orodje. Jaz dopuščam možnost, da v večini primerov, ki so, dajmo reči, civilne narave in v katere ni upletena politika, imamo pravno državo in poteka vse v redu. Ko pa se poveže pravosodje z politikom, pa prihaja v preteklih letih, smo lahko videli vrsto anomalij in zaradi tega mislim, da je eden dobrih doprinosov slovenskemu jeziku izraz krivosodje. Jaz prihajam iz mestne občine Koper, kjer se izvaja pravosodni atentat na župana Borisa Popoviča. Ne povem samo en primer. Gospod Popovič je prvi zmagal leta 2002 in sodišče je dovolilo tajne prisluhe telefonskim pogovorom zaradi suma zlorabe položaja župana, paste, en dan preden je sploh postal župan. Od takrat naprej se vrsti neka veriga od kriminalistov preko tožilstva do sodišča, vrsta nekih montiranih procesov, ki so pripeljali celo do tega, da je bil na prvi stopnji pred zadnjimi lokalnimi volitvami obsojen v neki zadevi. Na to je sodnica šla na dopust z njegovo župansko protikandidatko. Hvala Bogu je višje sodišče potem to sodbo razveljavilo, ampak zdaj je vrnjeno isti sodnici, ki je paste celo sama predlagala izločitev, ker goji zamere do župana. Skratka, to je samo eden od primerov, ki so v zadnjih letih pokazali, da določena omrežja delujejo ne samo v državnih podjetjih, ampak tudi v pravosodju. In mislim, da je škoda, da mogoče zaradi nekaj gnilih jabolk ugled trpi celotno pravosodje. Zagotovo je padec zaupanja v pravno državo znak globoke družbene krize in mislim, da bo v prihodnjem mandatu, ker v tem ne pričakujem nekih pomembnih sprememb, nujna temeljita pravosodna reforma, ki bo določene zadeve premaknila naprej. Mi smo zdaj lahko videli, da tudi določene spremembe, recimo sodnega reda, niso prinesli večje transparentnosti. Mi smo ravno v Kopru imeli recimo primer celo oduzema kreditiva novinarkam portala E-Koper, zaseganje telefonov na licu mesta in izgovor za prepoved je bilo, da so bili objavljeni zvočni posnetki. Čeprav je minister Klemenčič na odmevih sam povedal, da je bil namen spremembe sodnega reda ravno ta popolna neka transparentnost. Tako da dokler ne bo pravosodje kadrovsko in organizacijsko temeljito spremenjeno, ni pričakovati vrnitve zaupanja v pravno državo in s tem povrnitve zaupanja v državo nasploh. Videli bomo, kakšen bo epilog, pa tudi konec koncev, koliko časa bo vsa ta zgodba, kalvarija, lahko temu rečemo, trajala. Poglejte, to, kar se dogaja recimo v Kopru in tudi v drugih primerih, ko so politiki, dejansko je tudi na nek način izčrpavanje človeka. Ne samo, da ima nekdo, ne vem, dve obravnavi na teden, ima tudi dva dni priprav na te obravnave in gre zagotovo tudi za neko igro izčrpavanja, kot ste izpostavili v prispevku, gre tudi za neko stroškovno izčrpavanje, ker tudi če zmagaš v nekem procesu, nikoli ne dobiš od države toliko, kot te odvetniki, če so dobri, stanejo, če pa nimaš dobrih, pa ti potem tudi noben argument, nobena dejstva in nobeno pravo dejansko ne pomaga. Čas, denar in na koncu tudi posledice. In živci in zdravje. Se to tako tudi na koncu tudi lahko vpliva na zdravje. Nadaljujemo pa s temo, ki se veže naše nacionalne televizije. RTV Slovenija si je ponovno privoščila neke vrste blamažo. Tudi če za trenutek pustimo njihov način poročanja o dogajanju v Sloveniji in svetu in se posvetimo odločanju znotraj javne nacionalne televizijske hiše. Poglejmo, kaj se je pravzaprav zgodilo. Preden se je začela ponedeljkova seja programskega sveta RTV Slovenija, so se prisotni najprej odločali o tem, ali bo seja za javnost odprta ali zaprta. Seveda bi bilo edino pravilno, da javnost ve, kaj se dogaja na državni RTV. V tem duhu so se svetniki tudi odločili, seja bo odprta za javnost. Na to se je oglasil predsednik programskega sveta RTV Miran Zupanič in dejal, da on seje na takšen način ne bo vodil. Vodenje je zato prepustil svoji namestnici Jelki Strgel.
Tudi ta je dejala, da seja ne bo vodila, če bo ta odprta za javnost. Na to so sklicali še drugo glasovanje. V drugo so svetniki izglasovali, da bo seja za javnost zaprta. Tako smo poleg cenzure, ki smo jo že vajeni na RTV, bili deležni še za javnost zaprte seje. Programski svet RTV Slovenija pa na seji ni izvolil novega generalnega direktorja, saj nobeden od treh kandidatov ni zbral zadostne podpore. Svet je izbiral med sedanjim vede generalnim direktorjem Markom Filijem, nekdanjim vodjem produkcije Televizije Slovenija Igorjem Rozmanom in nekdanjim kulturnim ministrom Urošem Grilcem. Zaprtje se je ponavljeno glasovanj na koncu brez rezultata. Če človek tega ne bi videl oziroma doživel, bi težko verjel. To je nedvomno blamaža. Torej, RTV Slovenija je politična institucija, tle se nimamo kaj sprenevedati in izjemno pomembna. Postaja sicer z leta v leto manj pomembna, ker digitalna orodja komuniciranja počasi ne samo, da so premagala tisk, premagujejo tudi televizijo, ampak kljub vsemu gre za enega najpomembnejših medijev v Sloveniji, ki je pod neposrednim nadzorom politike. Še posebej potem, ko so torej, v novi sestavi programskega sveta, ki je izključno režimska, jaz mislim, da je prejšnji predsednik gospod Štular zelo dobro opravljal iskanje nekega ravnotežja v programskem svetu. Ta nova sestava je pa izključno levo usmerjena in blamaža torej ni samo protokolarna, torej to zapiranje seje za javnost. Blamaža je tudi v tem, da se koalicija ni bila sposobna dogovoriti o direktorju. Torej, če že imaš neko politično orodje, bi pričakoval, da se bodo vsaj v ozadju uspeli dogovoriti. Namesto tega imamo popolno razklanost na dva ali tri tabore, torej v samem levem bloku in to zagotovo ni dobro za tak zavod, ki potrebuje neke spremembe in ki potrebuje seveda tudi neko, mislim, da neko svežino. Jaz mislim, da v preteklih letih se RTV vodstvo nekako ni izkazalo v neki modernizaciji, v nekem razvoju programskih vsebin in da dejansko nimamo takega javnega zavoda, kot bi si ga zaslužili, glede na to, da ga plačujemo mi. Manipulacije tukaj so jasne, ne tudi ponavljanje glasovanja, da so potem dosegli željen rezultat, da se seja zapre. Ne, zagotovo. Torej, tisti svetniki, ki so se premislili, so tukaj očitno pokleknili pod nekim pritiskom momenta. Torej, to, da se najprej odločiš, da bo seja seveda javna, ker javna mora biti, potem pa zaradi odločitve predsednika, da je ne bo vodu, namesto, da bi sklicali takoj torej imenovanje novega predsednika, ker ne vem, kaj se ta gospod tam gre, so se nekako premislili in zaprli za sejo in potem bi vsaj pričakoval, ajde, ste zaprli, nihče vas ne gleda, se boste pa ja dogovorili, potem pa še dodatna blamaža, da nikogar ne izberejo. Tako da to kaže dejansko na problematiko v ozadju RTV-ja in to nikakor ni dobro ne za ta medij, ne za slovensko medijsko sceno nasploh in predvsem ne za zaupanje ljudi v torej mainstream režimske medije, ki je tudi iz leta v leto nekako nižje. Kako potratno oziroma neracionalno deluje javna televizijska hiša, govorijo tudi številke, že recimo dejstvo o številu zaposlenih, več kot 2000 jih nekako dela na javni medijski hiši, če to primerjamo recimo z Slovaško, ki ima okrog 5,5 milijona prebivalcev, tam je na javni nacionalni televiziji okrog 300 ljudi, nekaj več čez 300 ljudi, Grčija, ki ima čez 11 milijonov prebivalcev, okrog 600 ljudi. Te številke govorijo zase. Ne, zagotovo. Tudi poznavalci pravijo, da gre za dejansko nek socialistični konglomerat stare šole. In jaz verjamem, da je vsakemu vodstvu, ki pride recimo iz internih krogov, težko narediti resno spremembo. Težko je odpuščati ljudi, če si z njimi rasel, pa tudi če si delal na periferiji, torej ne v Ljubljani. Mislim pa, da je za učinkovitost, torej finančno, organizacijsko in na koncu tudi izvedbeno nujno, da bi RTV dobil direktorja, ki bi prišel z resnimi reformnimi nameni, ampak v tem sklicu
nič ne bo pomagalo, tudi če bomo dobili nekoga zdaj v novem razpisu, ki bi to želel, ker je tukaj pogoj seveda, da imaš tudi ustrezen programski svet in da imaš ustrezno dovoljenje politike, da greš v neke resne reforme. Tako da ne pričakujem večjih sprememb pri tem javnem zavodu. Skratka, dejstvo ostaje, da davkoplačevalci in davkoplačevalke imamo pravico vedeti, ker konec koncev tudi plačujemo javno. To pa nedvomno. Tako, nadaljujemo pa s tem, da je premier Miro Cerar v zaključku preteklega leta pripravil sprejem pripadnikov teritorijalne obrambe Republike Slovenije, Ministrstva za notranje zadeve, civilnih žrtev in ranjenih v vojni za Slovenijo. Na ta sprejem je bila povabljena tudi Emilija Mrlak, žena agresorskega vojaka JLA, kar je sprožilo veliko polemik. Poglejmo prispevek. Predsednik vlade Republike Slovenije je 23. decembra lani pripravil sprejem za svojce padlih pripadnikov teritorijalne obrambe Republike Slovenije, Ministrstva za notranje zadeve in civilnih žrtev ter ranjenih v vojni za Slovenijo. A na ta sprejem je bila vabljena tudi Emilija Mrlak, žena agresorskega vojaka JLA Antona Mrlaka, ki je pilotiral sestreljen helikopter. Mrlak ni bil niti pripadnik teritorijalne obrambe Republike Slovenije, niti Ministrstva za notranje zadeve, niti ni bil civilna žrtev vojne za Slovenijo. Zanje celo sodišče ugotovilo, da je bil pripadnik agresorske JLA in da je nesporno dejstvo, da je v trenutku, ko je bil sestreljen, letel po navodilih nadrejenih iz JLA. Vprašanje, ali bodo gospo Mrlak črtali iz seznama svojcev borcev za svobodno Slovenijo, smo poslali v kabinet predsednika vlade. Odgovor še čakamo. Gospod Jeretič, Anton Mrlak, pokojni, ne glede na tragičnost te zgodbe oziroma, da je pač umrl v vojni, dejstvo je, da je tudi sodišče potrdilo, da je bil v času sestrelitve na strani JLA, da je upravljal oziroma upravljal helikopter nasprotne agresorske vojske. Tle gre za politično, ideološko in čustveno zelo pomembno temo, torej, Slovenija je razklana skupnost in pri nas preteklost ni v preteklosti, ampak živi danes. Torej, od druge svetovne vojne do vojne za osamosvojitev niso pomembna izključno dejstva, ampak predvsem neka ideološko-politična interpretacija tega dogajanja. Pri vprašanju družine Mrlak imamo na eni strani seveda popolnoma čustveno, realno vprašanje neke osebne tragedije, na drugi strani pa spolitiziranost tega primera. Kaj je vodilo tiste, ki so se odločili za to potezo, ali dejansko neka pieteta, nek odnos do žene pokojnika ali nek namen politične provokacije, ali pa niti ne provokacije, ampak političnega dokazovanja. Mi vladamo, mi imamo prav, to je zdaj težko ugotoviti. To vejo tisti, ki so do te odločitve pripeljali, mogoče celo ne vejo tisti, ki so se odločili, ker v Sloveniji se pogosto dogaja, da recimo predsednik vlade in minister ne vejo, kako pride do neke odločitve, zato ker imamo zelo zvito politično ozadje. Tako da res težko je ugotoviti, ali je to vabilo temelji dejansko na nekem poskusu izraza spoštovanja vdovi preminulega, ali gre za čisto politično, simbolno dejanje. No, mi smo vprašanja poslali predsedniku oziroma kabinetu predsednika vlade in zdaj čakamo na odgovor. Menite, da bodo odgovorili? Zagotovo bojo, ker so spremenili komunikacijsko strategijo, ker so postali odzivni. Je pa možno, tako kot sem rekel, da predsednik vlade o tem ničesar sploh vedel ni. Treba jasno razumeti, da določene zadeve pripravljajo službe lahko popolnoma avtonomno in včasih se zgodi, da nekdo iz ozadja vtisne recimo nek element v nek dogodek, tudi v nek zakonski akt v končni fazi, ne da bi odgovorni sploh kaj o tem vedeli. Verjamem pa, da bodo odgovorili, ker se zavedajo, da bi pomanjkanje odgovora pomenilo, da se bo ta tema zgolj ponavljala in ponavljala. Nažalost je verjetno, zelo verjetno, da je prav to obračunavanje oziroma merjenje moči, mi smo na oblasti, mi si to lahko privoščimo. To je zelo možno. Je pa zelo žalostno, da se to pri takih temah zlorablja oziroma postavlja v take nedvomno položaje.
da je Cerarjeva vlada več kot naklonjena migrantom, seveda ni skrivnost, vendar podatek, da trenutna koalicija za migranta na mesečni ravni nameni bistveno več kot recimo za upokojenca, tudi do 4-krat več mesečno, je zelo tragičen. Poglejmo pa, kako zakon o tujcih razdvaja koalicijo. Predlog spremembe zakona o tujcih, s katerim naj bi Slovenija zaščitila svoje meje v primeru novega navala ilegalnih migrantov, buri duhove. Ministrica Gerkeš se zaveda problema in je predlagala zakon, ki bi lahko problem rešil, vendar minister Klemenčič zakon ruši. Poslanci SMC so razdeljeni in ne vedo, kaj bi naredili. Zato so prišli do tako imenovanega kompromisa, po katerem bi za zaprtje meja potrebovali dvotretjinsko večino v državnem zboru. To v praksi pomeni, da je zakon zgolj mrtva črka na papirju, saj te večine ne bo mogoče doseči. Ob tem je potrebno navesti tudi dejstvo, da je za uvedbo izrednih razmer v državi potrebna le navadna večina. In to kljub temu, da izredne razmere suspendirajo človekove pravice. Zanimivo je, da SDS kljub temu, da je v opoziciji, predlaga, da se pooblastila prenesejo na vlado. Kaj se dogaja, da se levica ni sposobna enotno postaviti v bran naši državnosti? Zakaj bo koalicija sprejela zakon, ki ne bo deloval? To lahko razložimo le s tem, da je levici interes islamizacija Evrope, ter s tem destabilizacija najbolj demokratične in socialno pravične družbe na svetu. Levica namreč uspešno obvladuje družbene podsisteme le v izrednih razmerah. Gre za projekt uničenja nacionalnih držav in identitete narodov. Kako si lahko drugače razlagamo zagovarjanje sprejemanja ogromnega števila ilegalnih migrantov na nekontroliran način? Ob tem pa levičari ustrajno zagovarjajo pristop, da se moramo Evropejci prilagoditi prišlekom. Gospod Jeretič, ponovno se vrneva na besedi solidarnost, pravičnost, ampak tukaj je tudi odgovornost do lastnih državljank in državljanov. No, spet imamo temo, ki je na eni strani torej, kjer je realno vprašanje varnosti in humanitarnosti, in na drugi strani je spet ideološko-politično zelo čustveno nabita tema. Najprej, kar se tiče realnih vprašanj. Torej, nedvomno Slovenija je del mednarodne skupnosti, Evropske unije, Sveta Evrope in tako naprej. In tako kot nosi to določene koristi Sloveniji, nosi tudi določene odgovornosti. Nedvomno Slovenija ima določene humanitarne odgovornosti in Slovenija je vedno pokazala, da je humanitarna in solidarna država. Po drugi strani pa tukaj treba iskati neko ravnotežje te humanitarnosti in varnosti. In jaz mislim, da je temeljni problem prvega odziva Cerarjeve vlade in levice na migrantsko krizo bil ravno v tem, da je popolnoma umaknila vprašanje varnosti, da je vse tiste, ki so bili mogoče zmedeni, prestrašeni, takoj označila za fašiste, namesto da bi opravila prvo nalogo, pomirila ljudi, pomirila javnost in se vprašala, kako poiskati to ravnotežje med varnostjo naše države na eni strani in nedvomnimi humanitarnimi obvezami, ki jih imamo do mednarodne skupnosti. V tistem prvem valu migrantske krize je bila Slovenija predvsem tranzitna država in nedvomno se je izkazalo, da je tisto krizo povzročila predvsem Angela Merkel za svojo, dajmo reči lahko, naivno politiko pozivanja migrantom, da pridejo v Nemčijo. Zdaj je pa vprašanje popolnoma drugo. Slovenija bo zdaj seveda morala sprejeti določeno število azilantov. Jaz verjamem, da bodo postopki torej filtriranja teh azilantov precej drugačni, kot so bili ob tistem divjem spuščanju čez meje. Nedvomno pa se mora Slovenija tukaj malo boljše pripraviti glede tega. Kot sem rekel, Slovenija je humanitarna država, Slovenija lahko določeno število azilantov tudi sprejme, ampak mora pri tem ravdati zelo pametno in seveda ne smejo ogroziti varnosti. Jaz se imam za levičarja, se imam za socialdemokrata, sem bil pa deležen številnih kritik zaradi mojega bloga ob migrantski krizi, ko sem povedal, da sem mogoče egoist, ker se ne želim prilagajati nekomu, ki bo prišel
sem, ampak želim ohraniti moj način življenja. Jaz v Sloveniji cenim predvsem varnost, cenim to, da lahko brez strahu pošljem moje hčerke, da grejo ven in si ne želim takšne atmosfere, kot jo imajo danes v Nemčiji, kot jo imajo že desetletje v Italiji, ki jo malo od bližje spremljam. Po drugi strani pa seveda Slovenija mora svojo humanitarno vlogo odigrati in verjamem, da jo bo. Sam zakon o tujcih pa dejansko ni toliko vprašanje realnih težav in varnosti, ampak predvsem politično vprašanje. Strokovnjaki nekateri so opozorili, da ta zakon sploh ne je potreben, da država bi lahko meje iz razlogov, ki so navedeni pri obrazložitvi zakona, zaprla že po obstoječi zakonodaji, da dejansko ne kršimo mednarodne zakonodaje, če na meji zaradi administrativne preobremenjenosti naših aparatov za določen čas zapremo mejo, da seveda izvajamo našo zakonodajo tako, kot je treba, da seveda preverimo dokumente tistih, ki bi vstopili v Slovenijo. Tako da vidim sam sprejem tega zakona bolj kot neko pokrivanje Cerarjeve vlade za nazaj, ker v tisti migrantski krizi ni ravnala na tak način. Predvsem pa mislim, da je mogoče celo premalo argumentov gospod Cerar izkoristil, ki jih ima za obrambo tega zakona zdaj tudi pred napadi recimo Sveta Evrope. Jasno je, da Slovenija mora spoštovati mednarodno pravo, ampak po drugi strani, če nek prosilec za azil ali migrant počaka na hrvaški, madžarski, avstrijski ali italijanski strani, ker to so države, s katerimi mejimo, ne verjamem, da bo v tisti državi ogroženo njegovo življenje, ker je temeljni argument tistih, ki zagovarjajo brezpogojno odpiranje naših meja in ki pravijo, da je kakršnokoli zapiranje kršitev mednarodnega prava in kršitev človekovih pravic. Tako da še enkrat, če zaokrožim, nujno je pri tem vprašanju poiskati ustrezno ravnotežje med varnostjo naše države in nedvomnimi humanitarnimi obvezami, ki jih imamo do mednarodne skupnosti in na koncu do človeštva, ker smo humanitarna država. Dejstvo je, da zakon se sprejema vsaj z enoletno zamudo in ne glede na usodo zakona je, mislim, da ključno vprašanje, ki tudi najbolj zanima Slovenke in Slovence, ali je danes Slovenija pripravljena na morebitni nov migrantski val in vse grožnje, ki jih s tem prinaša? Nedvomno. To je ključno vprašanje. Jaz tukaj pričakujem določene spremembe, zdaj tudi zaradi Trumpove zmage v Ameriki. Nedvomno je namreč, da je Evropa popolnoma zamudila z reakcijo na migrantsko krizo. Kolikor vem, je bilo Evropski komisiji že leta 2011 napovedano, da bodo nastopile težave. Torej, pogovor Evropske komisarke z turškim predsednikom Erdoganom je že leta 2011 dal Bruslju signal, da se bo nekaj dogajalo, da bi se Evropa morala bolje pripraviti in se ni. Mene veseli napoved ameriškega predsednika Trumpa, da bo iskal drugačen način rešitve, da je rešitev vzpostavljanje varnih con na sami teritoriji Bližnjega vzhoda, ki jih imajo seveda zaplačati in sofinancirati tudi bogate arabske države in da zagotovo ni rešitev, da zdaj tako veliko število ljudi preselimo v Evropo. Zato, ker če govorimo tudi o mednarodnem pravu zilanskem, to ni pravo, ki bi upravičevalo trajne naselitve, ampak gre za prehodne rešitve zaradi vojn, ki se nekje odvijajo. Zato je zagotovo boljša rešitev, da se te svobodne, varne cone vzpostavijo na sami teritoriji, da se tudi, dajmo reči, mednarodne vojaške sile angažira v zagotavljanje teh teritorijev in da se zmanjša ta pritisk na Evropo. Zaradi tega, ker je treba dejansko ločiti med pravicami azilantov, ki bežijo pred vojno, in med običajnimi ekonomskimi migranti, ki so seveda videli priložnost za vstop v Nemčijo, Skandinavijo, dejansko zaradi poziva, mogoče naivnega, mogoče strateškega teh držav. Migrantska kriza bo zagotovo v bližnji prihodnosti velik izziv tako za Slovenijo kot Evropo kot celoto in zato je tudi pomembno, recimo, da je Evropa tudi notranje bolj stabilna, bolj trdna, bolj enotna.
Torej, nedvomno je to velik izziv. Tako kot je recimo zgodba Teran bolj pomembna zaradi simbolno-političnih dejanj kot realnosti, je tudi vprašanje migrantske krize za Evropo pomembno, ker bo pokazalo, ali je Evropa sploh sposobna karkoli reševati enotno. Poglejte, zdaj se je prvič migrantsko vprašanje postavilo na tako pomemben položaj. Mi imamo že desetletja problematiko migracij iz Afrike v Italijo in Italija je bila prepuščena sama sebi. Torej, ob vsem deset let pa gre za zelo pomembno, zelo močno državo, ki torej ni uspela v Bruslju dopovedati, da migracije niso samo italijansko vprašanje, ampak so evropsko. Zdaj je ta balkanska ruta mogoče malo bolj izpostavila to problematiko tudi drugim državam in nedvomno to ni samo vprašanje za mejne države, ne, torej Grčijo, Italijo, Španijo in tiste balkanske, ki so recimo na poti teh migrantov do njihovih ciljev, ampak je vprašanje za celotno Evropsko unijo in tle je še dodaten problem. Ob vsem zagovarjanju strpnosti in sobitja vseh kultur in civilizacij je velik problem Evrope, po mojem, tudi v tem, v pomankanju jasne identitete, kaj Evropa sploh je. Kaj pomeni evropski način življenja? Recimo, mi te identitete nimamo. Evropa je izjemno razklana, na eni strani bodo desni govorili o svojem, levi o svojem, Amerika pa je lahko, mogoče njihova zgodba tudi smešna, ima American Dream, American Way of Life, torej ima neko, je imela vsaj neki mit o tem, kaj pomeni ameriški način življenja, torej možnosti, priložnost za vsakega in seveda tudi kazen za tistega, ki v življenju ne uspe in torej pomankanje neke solidarnosti, Evropa te zgodbe nima. Vprašanje evropske identitete je izjemno pomembno, ker je to pomembno tudi za samozavest potem v odnosu do neke druge kulture. Jaz ponavljam, jaz se imam za levičarja, ampak jaz ne morem sprejeti, da se bo moral zdaj prilagajati in bo moral spreminjati moj način življenja, da se bo moral enostavno navaditi na to, da je življenje v Evropi nevarno in da lahko na vsakem koraku tvegamo kakšen teroristični napad. Tukaj bodo seveda pomembne tudi druge teme, torej vprašanje ravnotežja spet med varnostjo in našimi pravicami do zasebnosti, tudi tukaj bo prihajalo do velikih premikov naprej in jaz verjamem, da se je večina ljudi pripravljena odpovedati delu zasebnosti zaradi zagotavljanja določene varnosti, ampak spet pod pogojem, da zaupamo državi, da zaupamo tistim, ki upravljajo z našim življenjem, tako da je tukaj vrsta izzivov za evropsko politiko in seveda tudi za slovensko. Naj bo to zaključna misel današnje oddaje. Evropa je dolgo podcenjevala migrantsko krizo, prav tako Slovenija, sedaj očitno je vendarle ne več. Oddaja Objektiv bomo še naprej podrobno spremljali in analizirali družbeno-politično dogajanje. Vidimo pa se zopet prihodnji teden. Gospod Jeretič, najlepša hvala za vaš čas. Najlepša hvala vam. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in želim vam prijeten preostanek večera.